Biotehniški izobraževalni center Ljubljana je izobraževalna institucija, ki deluje v poklicnem in strokovnem izobraževanju na srednje in višješolski stopnji ter je danes eden izmed 10 največjih šolskih centrov v Sloveniji. V okviru srednješolskih in višješolskih izobraževalnih programov omogočamo dijakom, študentom in odraslim udeležencem, da poleg splošnih pridobijo najsodobnejša strokovna znanja in kompetence s področja živilstva in prehrane, veterine, biotehnologije, naravovarstva ter gostinstva in turizma. Izobraževanje in vse naše aktivnosti ter razvoj poteka v smeri vzpostavitve najboljšega modela izobraževanja na naših strokovnih področjih. Ta temelji na vzpostavitvi realnega učnega okolja že v času šolanja oziroma študija pri nas. Sem vodja šolske turistične agencije in pa mentor praktičnega izobraževanja na področju turizma. Prihajam iz gospodarstva z več kot 30-letnimi izkušnjami in vse te izkušnje prenašam v samo prakso in študentom tudi to znanje predajam. Naša višja strokovna šola, smer gostinstvo in turizem, ima kar nekaj zelo močnih točk pri izobraževanju. Morda je najprej, bi poudarila, inovativnost. Namreč moram poudariti, da naš zavod je prvi v Sloveniji, ki je v okviru javnega zavoda ustanovil prvo šolsko turistično agencijo v Sloveniji. Druga močna točka je tudi ta fleksibilnost. Recimo, danes mi vemo, da je trend tak, da se na vsakih 5 do 7 let zamenja ne samo služba, ampak tudi poklic. Vemo tudi za podatek, da leta 2040 bo že vsak drugi zaposleni samozaposleni. Zato jih mi pripravljamo, da se znajo zelo hitro prilagoditi različnim situacijam in da razmišljajo tudi out of box, se pravi, da hitro najdejo poslovne rešitve, druge rešitve, dajo morda kakšne ideje. Seveda brez digitalizacije danes ne gre, se pravi, postajamo digitalna, zelena, trajna družba in tudi na tem področju študente izobražujemo na te tematike. Poleg tega smo pa tudi stalno v stiku z gospodarstvom, sledimo spremembam in se tako lahko hitro prilagodimo tem novim trendom, ki so v družbi in pa tudi v turizmu. Potem dajemo poudarek tudi multidisciplinarnosti, kar pomeni, da pripravljamo študente na več različnih poklicev v okviru gostinstva in turizma. In trenutno bi vam lahko iz glave naštela vsaj 20 različnih poklicev, ki jih naši študentje po zaključku samega študija lahko opravljajo. Dodala bi pa še to, da vse to dosežemo, to iniciativnost, potem multidisciplinarnost, fleksibilnost, pa študenti vzpodbujamo, da sodelujejo v raznih projektih, na tekmovanjih, tako slovenskih kot mednarodnih tekmovanjih in pa, da jih tudi zelo praktično usposabljamo na terenu. S šolsko trgovino, kruharije in cukrnije, Centrom kulinarike in turizma Kult 316, s šolsko restavracijo in kavarno, prvo šolsko mikropivovarno, prvo šolsko turistično agencijo, prvo šolsko veterinarsko ambulanto omogočamo dijakom, študentom ter odraslim udeležencem vrhunske pogoje za pridobivanje praktičnih veščin in spretnosti v realnem učnem okolju in v skladu s potrebami gospodarstva. V sklopu Biotehniškega izobraževalnega centra Ljubljana deluje tudi kavarna in restavracija Kult 316. Ker želimo poslovati trajnostno, se povezujemo z lokalnimi dobavitelji. Kot primer lahko navedem, da naš vodja kuhinje dnevno obišče bližnjega pridelovalca sadja in zelenjave, kjer preveri razpoložljivost posameznih živil. Ta živila seveda kasneje umešča v jedilnike naše restavracije. Poleg trajnosti pa se mi zdi zelo pomembna tudi inovativnost. V Centru kulinarike in turizma Kult 316 imamo prvo šolsko mikropivovarno, kjer pripravljamo svoja piva. Kot primer inovativnosti lahko navedem, da pri varjenju piva stranski produkt uporabimo za pripravo novega izdelka. Ta izdelek so testenine s pivskimi tropinami. Na ta način bodrimo naše dijake in študente, da so trajnostno naravnani in razmišljajo inovativno. Na ta način spodbujamo njihovo inovativnost in ustvarjalnost. Del praktičnega izobraževanja naši dijaki in študenti opravijo tudi v podjetjih. V svojo restavracijo sprejemamo praktično vse študente, od prvega do zadnjega. Najbolj pomembno je, da
imajo voljo in ljubezen do tega poklica, katerega so si zamislili, ne bo to kuhar ali natakar. Mi smo zelo veseli, da kogarkoli kaj novega naučimo. Še bolj smo veseli, če kakšno od teh oseb slučajno kakšno svojo restauracijo odpre, ker to je za naš spol dvojni plus in mi bomo zmeri delali na temu, da se izobražujejo mlajše kadre. Za v bodoče bo sigurno zelo potrebno veliko vzdržljivosti, zato ker gostinstvo ni najlepši ali pa ne, kako bi rekel, najlažji posel, ki se ga lahko greš, je kar treba biti vzdržljiv, seveda tudi prepričljiv s svojim znanjem in zato je treba skozi nekako delati. Se mi zdi, da ne več zato lahko vsak posameznik zase naredi, ker pač v šoli se marsikaj navadiš, ampak ne bo lepo pomemben pol tisto, kar se v nadaljevanju, kako se sam za to pobrigaš, kako se obrneš in pa na splošno sama iniciativa je tukaj zelo pomembna. Zdaj, mlade spodbujati je najbolj pomemben preko takih sistemov, kot so recimo dobre restauracije ali pa recimo tudi skozi kakšne obiske raznih kmetij, pridelovalcev in pa na splošno, da znajo začeti ceniti slovenske proizvajalce, slovensko podeželje, kako bi rekel, in pa vsak enkrat to pristnost začuti, mislim, da tukaj ne more iti nič narobe. Pridobivanje teh znanj poteka v sodelovanju s podjetji z namenom kakovostnega praktičnega izobraževanja. V podjetjih usposabljamo mentorje našim dijakom in študentom. Sodelovanje s podjetji pa posebej v zadnjih letih močno presega le izvajanje praktičnega dela izobraževanja in na to sodelovanje smo res ponosni. V okviru različnih projektov, velikokrat financirani iz evropskih sredstev, z delodajalci razvijamo nove programe usposabljanja za njihove zaposlene. Naj navedem primer. Za potrebe delodajalcev smo v zadnjih letih zaradi pomanjkanja ustreznih kadrov večkrat izvajali program usposabljanja za prodajalca v mesnici. Program smo izvajali v sodelovanju z Zavodom za zaposlovanje. In kar je pohvalno, vsi udeleženci so takoj po končanem programu dobili tudi zaposlitev. Veseli smo, da številne pobude za sodelovanje prihajajo iz podjetij. Vključeni smo v skupne projekte, strokovnjake iz podjetij vključujemo tudi v izobraževalni proces. Ta sodelovanja nam omogočajo, da izvajanje naših programov poteka v skladu z aktualnimi potrebami po novih znanjih in kompetencah na trgu dela. Prav zdaj se denimo dogovarjamo, kako bi lahko pri praktičnem izobraževanju študentov gostinstva preizkušali strežnega robota. Na Višji strokovni šoli BIC Ljubljana sem dobil ključno znanje, ki mi pomaga pri dnevnem opravljanju mojega dela. Predavatelji so v meni videli potencial in so me povabili, da sodelujem na mednarodnih in domačih tekmovanjih. Na teh tekmovanjih sem pokazal svojo strokovno sposobnost in pa sposobnost za komuniciranje. S tem pa sem pridobil še dodatno samozavest, ki mi pomaga pri olajšanju mojega dela. Trendi v gostinstvu in turizmu se spreminjajo, trenutno najbolj aktualno so torej lokalne sestavine in pa trajnost. Te trende smo pa pridobili na vajah kuharstva in strežbe, kjer smo gostili mednarodne in domače šefe. Pandemija je pripomogla k temu, da se je pojavil trend self-service, vendar bo kljub temu pri vrhunski kulinariki strežno osebje ključno pri zadovoljstvu naših gostov. V zadnjih letih v Sloveniji in v Evropi spoznavamo, da moramo poklicnemu in strokovnemu izobraževanju nameniti več pozornosti. Potrebujemo kakovostno, prepoznavno in privlačno poklicno izobraževanje. Potrebujemo odlične učitelje. Učitelje, ki imajo aktualna strokovna znanja, se stalno usposabljajo in sledijo spremembam in razvoju v stroki, ter stalno razvijajo svoje kompetence. Veliko lahko k temu prispevamo šole v tesnem sodelovanju s podjetji ter tudi zbornicami. Pomembno je, da gradimo na primerih dobrih praks, ki jih imamo pri nas in tudi v tujini. Obiskujem smer gostinstvo in turizem in ker sem že po naravi zelo komunikativen in radoveden, so me pri praktičnem pouku mentorji in tudi predavatelji povabili k sodelovanju. Tako sem vodil podelitev diplom, hkrati pa sem odšel tudi na nekaj ekskurzij kot spremljevalec s študenti,
Za piko na i pa sem dodal še tekmovanje v turistični destinaciji, ker sem moral uporabiti vse znanje in inovativnost, da sem lahko konkuriral konkurenci. Glavni trendi v turizmu gredo v smer digitalizacije in pa trajnostnega turizma in zato je potrebno nenehno izpopolnjevanje in pridobivanje novega znanja. Menim, da sem sam sposoben priti do več konkurenčnih poklicev in da zlahka lahko konkuriram, predvsem na podlagi pridobljenega znanja, ki so mi ga ponudili mentorji in tudi predavatelji na šoli. Vse znanje, ki sem ga pridobil na tej šoli, sem sedaj lahko mirno in dobro uporabil tudi, ko sem se prijavil za stevarda na letalski družbi, kjer sedaj pričenjam šolanje. Da imam dobro podlago za naprej, so krivi predvsem moji predavatelji in pa tudi mentorji ter aktivnosti, ki smo jih imeli pri šolanju v teh letih, ki sem jih opravil tu na BIC Ljubljana. Pomemben del k razvoju pa lahko in mora prispevati resorno ministrstvo, s tem, da prepozna pomen poklicnega in strokovnega izobraževanja in zanj ustvarja ustrezne materialne in kadrovske pogoje za delovanje in razvoj teh šol.